Bogove, prosim, naj me reši od teh dolgih muk. Če bi ta mož zares dobil vse rane, ki so v njih poročale novice, bi bil, recimo, luknjast bolj kot mreža. Če res vse tiste smrti bi doživel kot novi tritelesni, bi Gerion lahko bahal vse, da je trikrat slikal zemeljski plašč, umrl v treh obligah. Prav je, da najprej Argosu pozdrav izrečem in bogovom ti dežele, ki so z menoj zaslužili zavrnitev in da sem mesto Prijama zadal pravično kazen. Kralj kroniki kraljestva v prah meče. Gospodar, moj mož ni v peči. Hrana in radost za mojo žalost in lačko srce. Se motim? Ali sem zadela v tarčo? Sem lažni vedež, ki na vrata trka. Prerok Apolon me je v to posvetil. Ne stupa tam. Elektra. Elektra! Iz hiše so me poslali. Spremit, pitni dar. Brezbožna ženska me pošilja. S tem nemilim darom želi priklicati milost zoper zlo. Ali slišal si le bledo govorico? Moje vsevedne misli ne prevaraš. Thank you.
Ubit je bil pokriven, ti boš tudi. Zeus mu je oprosil umetnost božjo in ga četrtega preroka ustoličil. Zdaj oče govori skozi Apolona. Tem se poklonim že v vodu k prošnjam. Še Paladi Ateni čast izrečem in nimfam v votlem skalnem domu ptic, zavetjo božjem, koriški votlini. V teh krajih vlada hrupni Dionis. Še pomnim, kako zavlada očeti je Bakhantk, v podobi zajca pletel smrt Penteju. Nikdar te ne izdam. Do zadnjega bom stal k tebi. Te oddaleč branil, tvojim sovražnikom ne bom mehak. Glej, blazne ženske, so premagane, vsrno mahnile so. Atena, vladarica, sem prihajam na Apolonov ukaz. Prijazno sprejmi blodnika. Ne, očiščenja, ne prosim. Kriješ vas rok. Od dolge sem poti postankal pri ljudi. Otrt. Atiško ljudstvo. Ta odlok razglaša ob prvi sodbi za prelito kri. V prihodnosti Egejevo bo ljudstvo imelo še naprej ta svet sodnikov. Meščani bosta spoštljivost in sorodnik strah branila noč in dan krivična dela. Jesus.